Notranjski park. Mistična dežela Cerkniškega jezera. Odkrite in doživite prav poseben košček sveta. Presenečeni boste, koliko obrazov ima lahko eno jezero. Da pa bo vsem še naprej lepo, moramo upoštevati pravila vedenja v parku. Kot je na primer vožnja v naravi. Vozila puščamo na označenih mestih, da z njimi ne uničujemo narave in zasebnih zemljišč. Motorna vozila ostanejo na cestah. Vožnja z vozili v naravnem okolju je v Sloveniji zakonom prepovedana. Pa tudi pse vodimo na vrvici in pospravimo za njimi. Ne bodite kot butalec Kozmijan, ki pravil ne upošteva in se vozi tudi tam, kjer se ne sme. Svojega psa pa pusti, da divja okrog in v tem naravnem biseru preganja živali in uničuje zaščitene rastline. Pomagajte nam ohraniti naš prav poseben košček sveta tudi za prihodnje generacije. Tudi s tem, da upoštevate pravila obnašanja v parku. Pa dobrodošli v mistični deželi Cerkniškega jezera.